Hola, živijo, tukaj sem v Zlati jami. Zdaj vam bom povedal eno zgodbo o neumnem kmetu Lebnu, ki je premagal Butalce. Zgodba gre pa takole. Kmet Leben je bil tako bogat in imel tako veliko gozda. In je začel gozd prodajati. Pravzaprav ne gozd. Hlode. In je rekel, da bo zgradil pot. In je najel delavce, da zgradijo to pot, da bo lahko hlode prodajal. Ta firma, ki mu je delala to pot, se je imenovala Dva trda dreka Kičana. In ko je bila cesta zgrajena, je ta firma Dva trda dreka Kičana postala lastnik te ceste in kmet Leben je moral plačevati vsak let, da se je lahko vozil po tej cesti. In to 45 let. No, in tako je kmet Leben plačal svojo neumnost za 45 let naprej. In premagal je Butalce. Ja. Kmet Leben je premagal Butalce. Plačal je svojega sužnja za 45 let, da ga bo obiral. In tako je premagal Butalce. Kmet Leben premagal Butalce. Zgradil je pot, jo plačal, prevzel je gradbinec in potem je ta gradbinec 45 let njemu računal pot, da se je lahko vozil gor pa dol. 20% na let je pa lahko ta gradbinec vozil, kar je hotel. Pa še cene se je sproti zmišljeval, vsak let je lahko podražil. Do onemoglosti. Skratka, ceno lahko tako postavil, da se mu sploh ne več splačalo gostiti. Tako pogodbo sta naredila, da more kmet plačevati za svojo cesto njemu, ki je to cesto delal. Pa vse že dobil plačan. Po kmečk, kmet Leben premagal Butalce 2018. Ajde, živijo.